Lepo zdrav iz studija Idrijskih novic. Idrija je že vrsto let eden izmed centrov slovenskega avtošporta, predvsem relija. Zadnjih 8 let je tako naslov državnega prvaka vedno romal v Idrijo. Relij, tako kot celoten avtošport, je v Sloveniji organiziran pod Zvezo za avtošport AŠ 2005, ki je konec junija na skupščini dobila novega predsednika, to je Rado Raspet, katerega danes pozdravljamo v studiju. Rado, lepo pozdravljeni. Živjo, pozdravljen. Kot rečeno, ste postali šele drugi predsednik Zveze za avtošport AŠ 2005 v njeni zgodovini, pa me zanima, kaj vas je napeljalo k kandidaturi? Ja, jaz sem bil že zdaj 3 leta, v bistvu skoraj 4 leta v upravnem odboru Zveze za avtošport in nekako sem videl, da mogoče stvari v enih stvareh ne grejo naprej tako, kot nekako sem jaz pričakoval, da bi lahko šle. In ko se je evidentiralo kandidate za nove volitve, sem se odločil, za mano je stala tudi na določena ekipa ljudi, ki so že dolgo v tem dirkaškem športu in so me malo spodbujali in smo rekli, dajmo kandidirati, pa probamo prenesti neko novo energijo v ta šport. Vseeno je to zanimiv šport in mislim, da mu je potrebno dati mesto v medijih in ostalih stvareh tak, kot mu pripada. Avtomobilske dirke so vedno privabile ogromno gledalcev ob same proge, čeprav zadnja leta po pravici rečeno je opazen upad gledalcev. Je to povezano tudi s to pomankanjem prisotnosti v medijih? Ja, moje mnenje je absolutno, da je to povezano s tem. V medijih se praktično avtošport ne pojavlja več, ni niti javljan z vsako teh dirk, gorskih ali pa relijev, cestno-hitrostnih praktično v Sloveniji sploh ni. In jaz mislim, da je to tista glavna stvar, ki je pomembna, moraš biti, ne glede na to, moraš biti prisoten v medijih, kot je televizija, v medijih, kot je radio in ko si tam prisoten, so ljudje tudi lažje ali pa hitreje informirani in se udeležijo teh dirk. Je tako, da zdaj so že res, da so prevzela določen del tudi socialna omrežja, ampak ne glede na to, še zmeraj je glavni medij televizija in radio. Kakšna je pa vloga manjših medijev, lokalnih, recimo večina športnikov ima lokalne sponzorje? Tle pa druga stvar in jaz mislim, da moramo zdaj na zvezi narediti en celoten sistem tega marketinga, našega medijskega pojavljanja in moje mnenje je absolutno, da tudi morajo lokalni mediji pač biti tudi spodbujani, da pišejo o dirkah, da so naprimer tako danes, ki smo na Idrijskih novicah, tako bomo tudi zdaj snemali prispevk novim za eno televizijo kot relijo Velenje in tako in da moramo biti pomembni, ker potem tudi pokrovitelji, predvsem manjši, vidijo svoj interes, da se promovirajo skozi lokalne medije. Poleg medijev pa je seveda pri organizaciji tekmovanj pomembna vloga tudi lokalnih skupnosti. Marsikdaj se organizatorji soočajo s težavami pri pridobivanju dovoljenj. Kako tule vidite vlogo posamezne lokalne skupnosti? Absolutno. Lokalna skupnost je osnova za organizacijo vsake dirke. Tle bi prav posebej pozdravil ali pa pohvalil predvsem Idrijo pa župana, ki je mislim, da dal celo reli Idrija na eno od teh važnih stebrov promocije Idrije. Predvsem je pa tako, da ne glede na vse mislimo, da je situacija kar zadovoljiva in da recimo kot Nova Gorica je izredno podpira ta reli Velenje, Ajdovščina, da se je nekak reli izboril ali pa te dirke so se izborile nek prostor in da zdaj ni več takega, nasprotovanja lokalne skupnosti, je pa res, da je treba to negovati in še naprej spodbujati. Kot predsednik zveze ste le en kamenček v celotnem mozaiku delovanja. Za podpredsednika je bil izvoljen Miran Kacin, ki bo tako vaša desna roka in glede na njegove izkušnje najbolj pričakujete, da vam bo v veliko pomoč. Tako je, Miran je alfa in omega in starosta tega športa. Tudi on je bil eden mojih podpornikov, se to ni skrivnost že v času, predvolilne kampanje. Je pa res, da on praktično ni stvari, ki jo ne pozna iz tega avtošporta, iz relija in vse. In tudi on bo jemu, organizacija zveze v prihodnji mišljenja tako, da bo vsak, se pravi od podpredsednika do člana upravnega odbora, imel svojo nalogo, ki jo bo moral izpolnjevati v zvezi z
temi dirkami in s tem udejstvovanjem od medijske pozornosti, marketinga, športnega dela, se pravi tudi tega digitalizacije zveze in tako naprej. Ste pa delovanje zveze prevzeli v sile neugodnem času, v času koronavirusa, ki je povzročil kar številne odpovedi tekmovanj, tako je bil dosedaj izveden le Reli Velenje, kako pa kaže z ostalimi prireditvami, je že kaj znanega za letošnje leto? Ja, danes lahko povem eno tako že slabo novico, danes je bil uradno odpovedan Reli Nova Gorica, ampak ne glede na to, jaz mislim, da bomo speljali sigurno Reli Železnike, absolutno verjamem v Mirana in v ekipo, ki dela v Idriji, se pravi v kraju, kjer sedaj sediva, da bodo speljali Reli Idrija, na to nam pa načrtujemo še gostovanje na reliju Ina Delta in reliju Poreč, kar pomeni, da bi štelo za državno prvenstvo 5 relijev, kar pomeni, da bi bilo državno prvenstvo čisto korektno. Mislim pa, da vseeno je prišlo do tega, da bodo reliji sigurno letos krajši, predvsem zaradi tega, ker se vsi bojijo zaradi organizacije. To je zdaj stvar dogovora, ali bomo uspeli organizirati tudi reliji Ajdovščina. Predvsem se organizator boji števila gledalcev, da ne bi postalo to neko žarišče COVID-a in zdaj v naslednjem tednu bomo imeli tele natančne razgovore z njim, ker potem, če bi imeli še reli Ajdovščino, pomeni pa se ne bi udeležili enega relija v tujini in potem bi bilo še zmeraj 5 relijev in bilo prvenstvo korektno izpeljano. Omenili ste, da je reli Nova Gorica že odpovedan in v sklopu Relija Gorica je bil predviden tudi izvedba ekorelija, katerega en del ne bi potekal tudi v Idriji. Tega torej letos ne bo. Me pa vseeno zanima, kako sami gledate na tekmovanje teh električnih vozil, ki praktično s klasičnim relijem nimajo nič skupnega, se ne gre za neko doseganje hitrosti, posledično tudi ni zanimivo za širše množice. Kakšen je vaš pogled na to? Ja, kakor hočemo ali nočemo, elektrifikacija bo postala del naše prihodnosti. Mogoče jaz osebno nisem tak prištaš tega ekorelija, je pa sigurno pač neka FIA to spodbuja, sigurno je to neka dodatna popestritev relija, mogoče bilo treba sam ga narediti v neki drugi obliki, da bi mogoče bile vseeno neke hitrostne preizkušnje, mogoče v drugačnem obsegu, ker vseeno jaz mislim, da že ime avto šport, ne gre nekako skladanjem skupaj z tem, da porabiš najmanj električne energije, ampak kakor že prej rečeno, to je prihodnost, nekje je treba začeti in mislim, da teli ekoreliji so en začetek, v katero smer in kako se bodo razvili, pa mislim, da bo še kar nekaj časa trajalo. V usponu pa so tudi dirkanja v virtualnem svetu z računalniškimi igricami. Slovenci imamo v tej konkurenci tudi zelo dobrega tekmovalca, Kevin Sigi Rebernak. Kje tu vidite povezavo s klasičnim dirkanjem? Tako je, že desto ede so, kot so že prej rekla, elektroavtomobili in ne nazadnje digitalizacija teh dirk, to je naša prihodnost. Mladi danes najprej spoznajo dirke skozi digitalna očesa in vidimo predvsem pa tle povezavo, da bi poskušali organizirati čim več tekmovanj v sklopu zveze, ker vsi vemo, da je tle nekih 14 različnih panog, mislim, da je zaenkrat v teh digitalnih dirkah in da bi pol poskušali vsaj nekaj teh fantov, ki so tam odlični, vrhunski, pač spraviti, da bi enkrat pa tudi se usedli v pravi avtomobil, kjer vseeno jaz še zmeri mislim, da so stvari na dirki drugačne kot v domačem naslanjaču, ampak je pa to sigurno ena popularizacija dirk in ena osnova, en bazen, iz katere lahko črpamo vsaj kakšnega dirkača ali pa sponzori in take stvari. Sicer pa ste bili tudi sami aktivni dirkač, začeli ste v reliju, kasneje gorske dirke pa krožno dirke. Katera disciplina vam je najbolj pri srcu? Ja, tole je zelo pogosto vprašanje v zadnjem času, ampak je tako, da je v bistvu vsaka disciplina ima svoj čar. Absolutno bi rekel, da je neka kraljica teh panov, ki je reli, vsaj kakor ga jaz vidim. Recimo bi pa izpostavil vseeno tudi gorsko hitrostne dirke, ki so v bistvu ogromne hitrosti, brez treninga, v bistvu, ko imaš praktično ko na smuku, se vržeš, imaš 2 minuti časa in moraš narediti čas, medtem ko, rekel, telesno najbolj naporne, pa to so pa sigurno krožne dirke, tam imaš pa sicer veliko število ponovitev, ampak je pa
tista tanka linija, kjer si še hiter, pa kjer nisi več hitra. Ne? Tako da nerad izpostavljam eno disciplino, ampak če pa že bi mogel, bi pa rekel, da je to vse eno rally, ampak to tista prav rally z 200 km hitrostnih preizkušenj, kjer se pokaže, kjer je v bistvu posadka, sodelovanje, kjer mora biti zraven tudi pamet, mora biti vse zraven in hitrost, absolutno je. Od navedenih panog je Idrija, občina Idrija, gostila dve v sedanji zgodovini, in sicer reli, ter pa enkrat tudi gorsko hitrostno dirko iz Črnega vrha proti Vodnjaku. Mislite, da obstaja možnost, da bi še kdaj v naši občini lahko spremljali gorsko hitrostno dirko, glede na to, da tudi je manjše pomankanje teh dirk v Sloveniji v zadnjem obdobju? Absolutno. Če pogledava današnji pogovor, smo videla, da je relijoma v Sloveniji kar v zadostni meri 5-6, odvisno, med tem, ko gorske ima praktično samo tri dirke, a ne, to so Lučine, Gorjance, pa Ilirska Bistrica, in jaz si želim in bomo delali na tem, da bi se res organiziralo tudi še kakšno gorsko dirko in bilo lepo videti spet mogoče dirko na idrijskem koncu, gorsko hitrostno, ker vseeno mislim, da je organizacijsko in drugače manj zahtevna organizacija kot reli, recimo kot reli Idrija, in tle mora zveza narediti še to, da bi vsaj 2-3 gorske dirke imeli v Sloveniji, pa predvsem je treba pokriti sive lise, če že Idrija prekipeva z naslovi državnih prvakov v reliju in drugih v drugih razredih, recimo je pa Štajerska ali pa Dolenjska razen z izjemo gorsko hitrostne dirke Gorjanci praktično siva lisa. In tle je nekako tudi, da bi se spet vrnil nek reli Maribor ali pa neka taka zadeva. Kakšne pa so vaše nadaljne tekmovalne ambicije, ali se boste, kar se avtošporta tiče, posvetili predvsem vodenju zveze? Ja, jaz sigurno imam željo, da bi vsako leto peljal vsaj kakšno dirko, nekak, da ne zarjaviš, pa tudi malo zaradi adrenalina, pa vsega občutka. Še zdaj, če bo vse po sreči, bom naslednji vikend peljal cestno hitrostno dirko na Hrobniku, se pravi petek, sobota, nedelja, pa želim si peljati mogoče tudi gorsko hitrostno dirko Ilirska Bistrica, zmeraj pa obstaja neka želja, da bi še kdaj kakšen reli peljal, ampak ne bi pa vozil tako, da bi vozil kot celotno prvenstvo, ker ni tudi korektno strani moje funkcije, ampak mislim, da pa če peljem kakšno dirko, pa neč narobe, ker potem iz tiste prvinske strani vidiš zmeraj, kaj je dobro, kaj je slabo, kaj je bilo treba spremeniti, in tudi iz tega črpaš mogoče kakšno idejo za naprej, za boljše delo zveze. Sami prihajate iz Cerkna, kjer je vrsto let tudi deloval avtoklub Cerkno Racing, žal je kasneje delovanje tega društva zamrlo. Mislite, da bi se z vašo izvolitvijo na mesto predsednika Zveze za avtošport tudi avtoklub Cerkno Racing lahko kaj bolj aktiviral? Ja, želja je, no. Želja je absolutno. En cajt je bilo kar nekaj dirkačev pa licenc podeljenih tudi v Cerkno Racing. Zdaj je pa to zamrlo, mogoče je ena generacija nas malo, že zdaj rečemo, starejših odrasla, mladih pa ni bilo, ker se vemo danes, da se stvari spreminjajo, ampak bomo ga pa sigurno skušali obuditi vsaj v neki, če drugega ne, funkcionarski zadevi, ker vemo, da manjka funkcionarjev za dirke, če se bo pa najdel kakšen dirkač, pa še toliko boljše. Dela na področju avtomobilskega športa vam torej ne bo zmanjkalo, upam in želim vam, da bi bili pri tem uspešni, ter sem obenem tudi zahvaljujem za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam za povabilo. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala lepa za pozornost in vabljeni k ogledu naslednjih prispevkov.